Živjo! Danes vam predstavljam izbirni predmet v 9. razredu, ki se imenuje na dolgo raziskovanje domačega kraja in varstvo njegovega okolja. Zdaj v 9. razredu se pri rednem pouku geografije učite o Sloveniji. No, pri izbirnem predmetu raziskovanje domačega kraja in varstvo njegovega okolja pa raziskujete domači kraj in spoznavate posebnosti življenja v njem. Vsebine se povezujejo z geografijo, jih pa seveda malo poglabljajo in so bolj konkretna. Zdaj, kaj bomo delali? Preučevali bomo kamnine, prsti, rastlinstvo, torej šli bomo ven, gledali, kaj raste, si zabeležili, preučevali. Živalstvo, seveda, ne? Podnebje, merili bomo temperaturo, gledali, koliko je sonca vsak dan, beležili vreme. Opazovali bomo vodovje v domačem kraju. Potem gospodarstvo, seveda, s čim se ljudje ukvarjajo. Kakšna je oskrba? Šli bomo gledati, koliko avtov recimo se pelje v eni šolski uri po glavni ulici v Bogojini. Zelo pomembno bo fotografiranje, tega bomo delali tone in tone. Označevali oziroma kartirali bomo stavbe, ki so starejše oziroma ki so prazne, nenaseljene. V glavnem, uživali bomo, ogromno bomo zunaj, ne bomo v razredu oziroma bomo zelo malo v razredu. Zdaj, kako bomo ocenjeni? Ta predmet vas ne sme dodatno obremenjevati, namreč delo bo potekalo na sproščen, zanimiv način in nekega klasičnega preverjanja znanja za oceno ne bo. Bodo pa ocenjeni izdelki in sicer morda kakšen plakat, si bo pa tudi vsak učenec ob seveda moji pomoči izdelal svoj album domačega kraja oziroma domače pokrajine. No in v bistvu to je to. Če vas te vsebine zanimajo, so vam blizu, se odločite, se prijavite, pa potem nadaljujemo septembra.